Danes v Pomurskem dnevniku zadnje priprave za Aluminij. Presenetili varovance doma starejših. Združeni za našo prihodnost. Vsakih 5 minut nekdo potrebuje kri. Vreme jutri bo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Nogometaši Mure zaključujejo s pripravami na prvo izmed 2 tekem z Aluminijem, ki jo bodo odigrali v prihodnjih dneh. Črno-beli so se na nove razmere uspeli pripraviti, želijo si dobrega začetka v nadaljevanju prvenstva. Po skorajda 3 mesecih se tekmovanje v prvi ligi Telekom Slovenije vendarle nadaljuje. Nogometni ples bosta odprla Mura in Aluminij, ki se bosta jutri zvečer pomerila v Kidričevem. V taboru črno-belih že komaj čakajo, da se vrnejo v tekmovalni ritem. Vsekakor, želimo si tekmovati, želimo treninge izraziti v tekmah, tako da vznemirjenje je zelo pozitivno in komaj čakamo, da se začne. Pa ja, že smo bili zelo nastrpni v pričakovanju te prve tekme, se veselimo tega nadaljevanja prvenstva in verjamem, da smo se dobro pripravili. Veliko je bilo govora o tem, ali so imeli klubi dovolj časa, da se optimalno pripravijo na nadaljevanje prvenstva. Sami vemo, da ni bilo dovolj časa, enostavno mimo tega ne moremo, je pa dejstvo, da so fantje dobro opravili zadeve individualno. 3 tedni skupnih treningov ne more nadomestiti 7 do 8 tednov priprav, katere so normalne v zimskem času, plus tega, da je bila ogromna pauza. Je pa dejstvo, da je dober približek, da smo v teh 3 tednih skupnih priprav in v prvih 2 tednih skupinskih treningov po mojem mnenju se dobro približali, ampak to je samo en občutek, katerega imam, kako pa dejansko pa bo seveda pokazale same tekme. Muro so v prejšnjih dneh zapustili kar 4 nogometaši. Poslovili so se Fejsal Mulič, Andrija Bubnjar, Dejan Šafarič in Aleksandar Bogdanović. Kot pravi Šimundža, teh nogometašev v kadru enostavno niso več videli. Ja, 4 nogometaši, kateri niso bili v naših planih za prihodnost, nekako glede na same analize, glede na doprinos, smo se jim zahvalili, želim jim v tem trenutku tudi srečo vsem v nadaljnjih karierah. Je pa kader, katerega smo si pustili z mladimi okrepljenimi igralci, tisti, v katerega verjamemo in tisti, katerega bomo razvijali v prihodnosti. Pred Muro sta zdaj 2 izjemno pomembni preizkušnji z Aluminijem. Najprej je na vrsti prvenstveno srečanje, nato še pokal. Vsaka tekma je tekma za sebe. Kot sem dejal, mi se pripravljamo na vsako posebej in ne glede to, kaj se je dogajalo na prejšnjih, je jutri nov dan in nova priložnost za dober rezultat. Izkušnje, katere so vsekakor dobrodošle, tako za nas, tako za njih. Seveda, ampak dejstvo je, da imamo tekmo v petek prvenstveno, to si o tej tekmi razmišljamo, vse kar je potem, bomo razmišljali o temu potem. Je pa dejstvo, da je Aluminij ena čvrsta ekipa, katera ima kvaliteto, katera ima željo, ambicijo, tako da čaka nas izredno težko gostovanje, je pa stvar takšna, da je se tale pauza ogromno vplivala tako na nas, kot na njih in na vse druge klube v slovenski ligi in na celem svetu, tako da se pravim, prva tekma bo zelo velika neznanka po meni. Srečanje v Kidričevem se bo začelo jutri ob 19. uri. Letošnji praznik policije so policisti zaradi koronavirusa proslavili malce drugače in polepšali dan varovancem doma starejših Rakičan. Policija vsako leto v juniju praznuje dan policije, ki ga obeležijo z organizacijo slovesnosti. Letos so njihov praznik zaradi posebnih okoliščin obeležili tako, da so presenetili varovance doma starejših v Rakičanu z nastopom policijskega orkestra. Policija sodeluje, oziroma policijski orkester še bolj sodeluje z občani in je vez med policijo in ljudmi. Zato smo se odločili, da v teh časih, ko je bila korona, ko so bili te ljudje v domovih za starejše občane res v težkih situacij, da jih vsaj zdaj na koncu, ko se to lahko, da jih malo razveselimo in da jih malo razvedrimo. Za nas je to zelo pomembno, da smo spet se lahko vrnili, da smo spet lahko skupaj zaigrali, še posebej, ker bo tudi letos ta dan policije, ki ga vsako leto obeležujemo junija, drugačen kot običajno, bomo sodelovali oziroma obeleževali ta praznik na tak način s temi drobnimi dogodki po Sloveniji. Ob nastopu policijskega orkestra je bilo videti ogromno nasmehov na obrazih varovancev doma. Ja, vsekakor to je za nas izredni dogodek, kajti po tem dolgem času epidemije
se domovi počasi odpiramo, normalizira se življenje pri nas in na nek način tudi poklon našim zaposlenim, ki so nesebično opravljali delo v času koronavirusa, s tem, da je to seveda povezano tudi z dnevom policije, ki ga praznujejo konec junija, in to je dokaz tudi dobrega sodelovanja med policijo in lokalnim okoljem ter prebivalci. Ta še dodaja, da se stanje normalizira, na kar kaže tudi to, da lahko svojci varovancev ponovno pridejo na obisk. Kampanja Globalni cilj Združeni za našo prihodnost nadaljuje prizadevanja Evropske komisije v okviru donatorske kampanje Globalni odziv na koronavirus, s katero se zbirajo sredstva za diagnostiko, zdravljenje in cepiva proti novemu koronavirusu. Tokrat si poglejmo, kaj pravi znani igralec Hugh Jackman, ki ste ga lahko videli v uspešnicah Možje X, Van Helsing in Avstralija. Thank you, Hugh, and thank you to the European Commission for hosting us today. As you both touched on, people around the world are desperate to return to work, school, and see their loved ones. Now, the only way we'll be able to do this, the only way we will be able to open up our economies back up, is by ensuring COVID-19 treatments are available to all. Now, we need a movement of global citizens calling on governments, corporations, and philanthropists to make the investments needed to end the COVID-19 era. There are labs full of the best scientists all over the world racing to develop COVID-19 tools and treatments at great speed, but we have a long way to go. And that's why I'm joining Global Citizen and the European Commission today to encourage everyone to take action in support of the global goal, Unite for Our Future campaign. Z geslom Velika družina srčnih v okviru iniciative Daruje energijo za življenje ljudi danes zaznamujemo Nacionalni dan krvodajalstva. Njegov namen je izraziti zahvalo krvodajalcem, ki omogočajo, da življenje teče. Krvodajalstvo predstavlja pomemben del zdravstvenega sistema v Sloveniji. Tradicija darovanja krvi pri nas je dolga, saj so prvo steklenico krvi konzervirali pred 75 leti. V Sloveniji vsakih 5 minut nekdo potrebuje kri, zato so številne krvodajalske akcije več kot potrebne. Letno se za darovanje krvi odloči približno 100 000 prostovoljnih krvodajalcev, kar pokrije potrebe slovenskega zdravstva, so zapisali na Rdečem križu Slovenije. O izjemnem pomenu krvodajalstva in da je v zdravstvu kri potrebna prav vsak dan, priča tudi podatek, da se za nekatere ponesrečence porabi tudi do 15 litrov krvi, za kar je potrebnih od 20 do 30 krvodajalcev. Tudi ob nepredvidenih zapletih pri porodu je potrebnih do 5 litrov krvi, kolikor je prispeva 10 krvodajalcev, navajajo v Rdečem križu. Za potrebe slovenskega zdravstva in zadostno preskrbo s krvjo je potrebnih med 350 in 400 krvodajalcev dnevno. Od leta 2011 so na Rdečem križu zabeležili skoraj 90 000 na novo vpisanih krvodajalcev. Vsako leto skupaj s transfuzijsko službo organizirajo več kot 1100 krvodajalskih akcij, tako na terenu kot v transfuzijskih ustanovah. Akcija Mi smo Mura se je že izkazala za izjemno uspešno. Iz soboškega prvoligaša so sporočili, da so prodali že 5800 vstopnic, kar je več kot predstavlja kapaciteta stadiona. Vodstvo kluba Nogometna šola Mura se je pred dnevi odločilo, da zažene kampanjo oziroma akcijo Mi smo Mura, v kateri so združili 50 gostiln po celem Prekmurju. V teh si lahko zagotovite zbirateljsko vstopnico za tekmo med Muro in Tabor Sežano, ki bo 13. junija odigrana pred praznimi tribunami. Akcija je naletela na izjemen odziv, v zgolj 2 dneh je bilo prodanih več kot 2000 vstopnic, po manj kot tednu dni pa so iz kluba sporočili, da je navidezna kapaciteta za tekmo že presežena, saj je bilo prodanih že okoli 5800 vstopnic. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine, predvsem plohe in nevihte. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 23 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 22, v Murski Soboti, Radencih in Lendavi pa 23 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine, predvsem plohe in nevihte. Še bo vetrovno. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 15, dnevne pa okoli 22 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo ob morju in v vzhodni Sloveniji dokaj sončno.
Drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem v hribovitem svetu zahodne Slovenije bodo krajevne padavine, deloma plohe, v nedeljo tudi posamezne nevihte. Pihal bo jugozahodni veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 12 do 14, dnevne pa od 26 do 27 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, ponovno vas pozivamo k upoštevanju nasvetov strokovnjakov in ukrepov vlade. Zato si redno umivajte roke, kašljajte in kihajte v robček ali rokav, redno zračite prostore in držite razdaljo 1,5 metra. Vse, kar je potrebno, pa boste vsak dan sproti izvedeli v Pomurskem dnevniku. Hvala, ker ste bili z nami, v našo družbo pa ponovno vabljeni prihodnjič. Bodite z nami.